Živjo, sem Nina Bednarik iz Škofje Loke. Sem smučarka prostega sloga v disciplini grbine. To je bila včasih se je temu rekla akrobatsko smučanje, vendar smo zaradi angleškega imena spremenili ime tudi v smučanje prostega sloga, ker tudi nekako zajema večji del. Je večji pojem, ne? Ker smučanje prostega sloga je skupek večjih disciplin, slopestyle, ski cross, big air, half pipe. Ja, jaz pa tekmujem v grbinah. 10 let nazaj, no, zdaj bo mogoče že kar 12, sem nekako prišla na Krvavcu zraven fantov, ki so trenirali, vprašala, če lahko tudi jaz začnem. Pa so rekli, no, pa probi. In tako se je začela nekako moja tekmovalna športna klop, pot. Na začetku sem bila v klubu Asoka Slemer, zdaj pa sem v ŠD Grbina. Sta kluba pobratena, tako da ni bilo to nek tak prestop zaradi kakšnih kreganj ali pa kaj. Ja, delali smo veliko, tako da mi je ratalo priti zelo malo tudi na prve olimpijske igre v Torino, no, potem pa še na druge v Vancouver. V Vancouveru nisem bila tako zadovoljna z nastopom, v Torino sem bila pa zelo zadovoljna z nastopom, no. Takrat sem bila tudi v bistvu v najboljši formi, najbolj sem trenirala. Tako da sem bila pa mogoče majčkeno razočarana kako so me ocenili, ampak pri nas je pač sodniški faktor zelo pomemben, tako da glede tega, da smo ena taka majhna država, ki ni toliko poznana, ima tudi kar dosti veze s tem, no, da mogoče kdaj tudi kakšna poznana imena pa večje države malo bolj ocenjujejo, tako da ja, vse male države soočamo s tem, da smo včasih malo po zelo dobrem ranu malo razočarani, no, ampak sej tudi to se izboljšuje. Ja, v disciplini grbine se ocenjuje tehnika smučanja, je več prog, ne, grbin in potem pri tehniki se ne sme spreminjati linije smučanja, potem mora biti čista, brez kakšnih večjih napak, noge skupaj, pravilna pozicija telesa, čim večja amortizacija, manjši gibi rok, skratka, čim bolj naravnost, no, pa čim lepše mora izgledati, čim bolj tekoče. Potem se ocenjuje izvedba dveh različnih skokov, to so ponavadi zdaj v zadnjem času kakšna salta, obraza 360 pri puncah, pri fantih se kar izvajajo težji skoki, recimo kork misti, skoki iz nove šole za 720 ali pa 1080 stopinj, tudi že salta z enim ali dvema šraufom, vijakoma. Mi jim rečemo šraufi, no. In pa seveda hitrost smučanja, presmučanje celotne proge, ki pa se izračuna glede na formulo, ki je določena, in glede nekako premikanja hitrosti smučarja. Ta osnova je 8,9 metrov na sekundo za punce in pa 9,2, nekaj takega, za fante, kar je v bistvu za smučanje po grbinah kar dosti hitro, no. Večina dobrih tekmovalcev ta čas kar preseže, sploh če je proga dokaj položna. Sam ponavadi to v svetovnem pokalu niti tudi ni, no. Proga je dolga 220 plus minus 40 metrov, naklonine 26 plus minus 4 stopinje. To se pravi, da je kar strmo. Taka najbolj strma proga je v Inavaširu na Japonskem. No, tam recimo, če kar dol pogledaš, pa
Ti ni jasno, kako boš prišel dol, no, ampak pol, ker nekako ti sprva zavoj narediš, si poženeš iz štarta, pol to gre. No, za me najtežje, no, svetovni pokal je ponavadi na dokaj znanih pa tipičnih prizoriščih. En od takih je v Deer Valleyju, tudi iz olimpijskih iger v Salt Lakeu je bilo prizorišče za grbine v Deer Valleyju, no, in potem vsako leto zdaj organizirajo tam tudi svetovni pokal. Meni recimo je ta proga res ena najtežjih, ker je čist strma, tako je, ne, 30 stopinj, pa čist popolnoma stalna naklonina, zgleda, da so morali narediti zemeljska dela in se nič ne zravna, nič ni bolj strma, no, tam mi ponavadi tudi ne gre, ne? Ker če z enim takim strahom že prideš na progo, potem ni dober. Zelo, zelo imam rada v Tinju progo, tam mi tudi zelo leži. Tudi na olimpijskih igrah v Torinu mi je bila tudi proga zelo všeč, no, vsaj temu primerno sem bila pol tudi zelo zadovoljna z svojo vožnjo. Za Soči sem si jo že ogledala, sem bila letos na evropskem pokalu. Ja, proga tam mi je zelo všeč, tudi pokrajina, tudi tako dana je na en tak simpatičen hrib, no. Edin je pa tako zelo ekstremno dolga, tako da bo treba imeti kar dosti kondicije za tisto progo. V spodnjem delu je rahlo manj strma, štart je zelo, zelo strm, tudi zelo zahteven, sploh do prvega skoka je precej zahtevna, tako da bo treba razmišljati, če hočem tam narediti tako dober rezultat, da bom morala trenirati sploh štarte pa prvi skok na precej strmih delih. Kar je seveda tudi na Krvavcu, na Njivcah zelo podobna situacija, tako da v bistvu letos smo imeli zelo dober trening na Krvavcu, so nam omogočili dober poligon za grbine, no, tam smo imeli tudi FIS tekmo, ki je bila super organizirana, jo je ŠD Grbina organizirala. Je bilo kar nekaj tekmovalcev iz tujih držav tudi, tako da to je bilo super na Krvavcu. Poleg tega tudi za ostale discipline, za slopestyle, big air so malo bolj naredili letos en super parkec, ki naj bi se, upajmo, naslednjo sezono tudi malo razširil. Zdaj še vedno polovico časa delam, polovico časa treniram, kar je zelo dokaj težko usklajevati, no. Sam zaradi pogojev, ker nam par finančnih sredstev manjka, ne, tako kot vsa ta leta, pač ne morem privoščiti, da bi celo sezono lahko presmučala, ne, kar delam pa v demo vrsti pri ZUC-u za smučanje prostega sloga, seveda. Sem tudi v bistvu trener, pa no, okej, okay, alpsko šolo sem tudi dala čez, sem učitelj tri, no, in smučanja prostega sloga in alpskega smučanja. Ja, in za nastop na olimpijskih igrah v Sočiju se moram najprej kvalificirati v olimpijsko reprezentanco. Mislim, da so ti kriteriji še vedno isti, kot vsa ta leta. Dvakrat med 16 v svetovnem pokalu, ali pa tudi mora biti določeno število tekmovalcev, seveda samo to pri nas zdaj pri puncah niti ni več problematično, ker jih nas je vedno kar precej, to včasih smo imeli malo več sreče, da je bilo kakšna tekmovalka manj, ampak zdaj so pa, kolikor je kvot prostih, toliko je tudi tekmovalk. Sploh Amerika, Kanada, Japonska so zelo močne, so bile vse že na stopničkah, vsaj enkrat, no. Tako da ja, dvakrat moram biti po mojem 16. plus moram doseči mednarodno normo, ki je ponavadi sicer malo lažja, kot naša slovenska, kar se vedno malo čudim, no, ampak ja, to je pa 100 FIS pik in
enkratna uvrstitev med 30, se mi zdi. Ja, v bistvu ena točka svetovnega pokala na razvrstitvi, na lestvici. Ja, ta mednarodna mislim, da ne predstavlja nobenih problemov. Mogoče enkrat, dvakrat med 16, pa moram svoje najboljše vožnje sestaviti skupaj, ker jih pa dejansko razen ene parkrat nekaj, ja, na olimpijskih v Torinu pa je na ene dveh evropskih pokalih se mi nikoli ni ratalo, kar je bila seveda tudi posledica premajhnega števila dni na snegu, pa premalo treninga na dejanskih progah, ker smo tudi zaradi dostikrat pomankanja snega tle v Sloveniji tudi morali malo štukati, pa smo imeli samo 100 metrov proge, en skok, ampak se to. To ne bom zdaj jamrala tle. Ja, z alpskim smučanjem se nič, smučanjem prostega sloga, razen v osnovi, pač smučanje kot smučanje, tudi treningi si niso nič podobni. Ja, tudi v šoli smučanja je smučanje prostega sloga opredeljeno kot nadgradnja alpskega smučanja. Tako da osnovno znanje, dobro je, smučanje je vedno dobrodošlo, tudi s tem pozitivnim transferjem se določene stvari seveda da, ampak naša tehnika je toliko drugačna, da v bistvu tudi, če si zelo dober alpski smučar, je seveda lažje, hitro osvojiš znanje smučanja prostega sloga, ampak tudi naša metodika učenja je čist dodelana, tako da se potem z mislimi čist treba premakniti v smučanje prostega sloga in začeti znova. No. Ja, tudi ne moremo recimo z alpsko reprezentanco, ne moremo tudi slučajno ne skupaj trenirati, tudi na drugih prizoriščih smo. Zaradi tega, ker je pač naša proga mora biti prav posebej postavljena, zaradi tudi trening mora potekati na tej dejanski progi v predsezoni in medsezono, tako da recimo kaj dosti naravnem ali pa brez skokov ali pa brez teh 220 metrov plus minus 40 na grbinah, težko natreniraš dovolj za pač svetovni vrh, ki ima 200-210 dni na snegu na res kvalitetnih progah, ki so iste ali pa zelo podobne tem, ki so potem na svetovnem pokalu. To je asi velik del treninga za suhe. Ja, veliko moramo delati na kondiciji, moči, nekaj malega akrobatike na trampolinu je tudi v predsezoni, preden gremo na sneg. Tudi zelo dober trening je skakanje v vodo s smučmi in pancerji. To imamo pri nas eno skakalnico na Starem vrhu na Akumulacijskem jezeru, ko se dejansko naučimo vse nove skoke, vse rotacije čez glavo, dodatne rotacije, ker je pri teh stvareh dostikrat kakšen na začetku ponesrečen poskus in tako se obvarujemo pred poškodbami, ki jih dejansko niti ni v našem športu veliko. So naredili eno raziskavo, no ta raziskava je pokazala, da je poškodb v smučanju prostega sloga dejansko manj kot v alpskem smučanju, ampak pač takrat, ko pa se zgodi, si je pa mogoče še celo kakšna hujša zaradi padcev. Predvsem je nevaren pri rotacijah, da padeš na glavo, ne pa potem vrat pa to. Ja, ena, ki je bila v Torinu druga, je imela kar precej smole in na eni tekmi se je nekaj smuča odprla, je bila že na skoku v salti in padla na vrat, tako da na žalost je še vedno paralizirana. No. Sicer ni dohtri, kolikor sem slišala zadnje novice, no, dohtri nimajo čist
pač teh, čakaj. No, bi morala že shoditi, sam nekak ne gre. Ja, tako da v bistvu pri doskokih, mogoče pri prehodu iz doskoka v prvo grbino, tam so najbolj kritični trenutki, da lahko pride do poškodb. Drugač pa glih zaradi tega treninga in postopnega dela niti ni no tako zelo. Ja, padcev je sicer veliko, no, ampak tudi v bistvu kar znamo past, pa doskoki so vedno preštihani, tako da so dokaj mehki, niso ledeni in to tudi v bistvu obvaruje pred poškodbami. Ja, seveda, čelada je obvezna na vseh tekmah, tudi v drugih disciplinah smučanja prostega sloga je obvezna v vseh parkih. Sicer pa, če sem čisto odkrita, brez čelade, tudi če grem s prijatelji čisto tako smučati, ne stopam na smučišče sploh. Tako da, ja, kar, tudi če znate ful dobro smučati, dajte čelade na glavo. Ja, kar se tiče takih posebnih anekdot, jaz sem tako dost nerodna, no, pa se mi take smešne stvari dogajajo ponavad. Najbolj me spominu ostaje seveda, na eni tekmi evropskega pokala je prišla na Kaprunu megla, pa so štart prestavljali, ker morajo naši sodniki videti celotno progo, da lahko ocenjujejo. In seveda mrzlo je bilo, kaj drugega mene primelulati, ne. Kačem zdaj, nikjer nobenega WC-ja. Sem nekaj, nič, vsak se sam sabo ukvarja, noben me ne bo opazil, grem jaz malo na stran. Skali tudi ni bilo, sem se sprehodila 51 metrov stran, v dobri veri, da me res ne bo noben opazil, na kar zaupijem. Eno, najboljša tekmovalka, legenda našega športa, Karitra. Nina, we can see you! Takrat se 50 ljudi štarta obrne proti men. Nismo vedeli, je men bolj neroden ali je njim bolj neroden. Tako da so se na srečo hitro obrnili. Tako da ja, tega res ne bom pozabila. Men je bilo tako neroden. No, pa tudi en tak dogodek na Kaprunu spet. Očitno mi je tale Kaprun osvojen je bil, da smo glih šli iz treninga domov. Smo videli, da nemška ekipa gre smučati. Mi smo rekli, nič bomo še malo moči prišparali. Smo šli v gondolco, tisi jajček, se zapelemo, čez 10 metrov se ustavno in takrat smo eno uro rabili, da smo prišli do dol, kaj prišel vihar. Če takole gondola normalno, smo bili mi usporedno z zajlo. Mene je bilo tako strah. Jaz sem se kar začela jokati, no, takrat vetra na smučišču res ne maram več. Tako da to nas je čist prestrašil. Ampak imamo pravičilo, no, so prišli ljudje, so ljudje umedlevali, tako da je ene dva rešilca sta prišla, pa nismo bili mi. Na srečo je bil moj trener Aleš Špan zraven, ki bo pa zdaj tudi nekaj besed povedal še, kar jaz nisem, ali pa če sem kakšno neumnost povedala, ne, pa bo popravil. Aleš, pridno! Ja, daj. Ja. Ja, ne, z Nino v bistvu sodelujeva že od vsega začetka, to meni dobrih 12 let. In v vsem tem postopku dela z Nino, v bistvu samo delo z njo ni bilo težavno, sploh v prvem obdobju do olimpijskih iger v Torino. Potem pa so se predvsem same razmere za trening zelo poslabšale, kaj je tudi vplivalo
na samo Nino. Iskali smo neke variante rešitve in nam je na koncu nekako ratel do Vancouvera zadevo speljati. Nina v vsem tem obdobju je se res temu športu posvetila, bom rekel, v bistvu je to njen način življenja. Sem jo razumel tudi po Vancouveru, ko se je odločila, da bo v bistvu prekinila svojo kariero. Prekinila je za leto pa pol. Tako da zdaj bomo pa videli, kako in kaj naprej. Edina njena težava vse njeni karieri je neznanje trampolina. Ne, sem mislila, da boš rekel trma. Ne. V bistvu trampolin, tist, kar je preskočila v svojih začetnih fazah, ker še nismo trenirali toliko na trampolinih, kar je mogoče tudi malo zmanjka včasih na snegu. Trmasta, to pa je. Ampak mislim, da trma je čisto dobrodošla, sam na podlagi trme tudi na koncu lahko prihajajo rezultati. Tako da najboljše njeno obdobje pa siguren okoli Torina, potem pa malo smole na tekmah. In jaz sem vesel, da je bila na Vancouveru in jaz upam, da bo tudi dosegla Soči.